Baletnik sem. 11 let v Narodnem gledališču. V zboru. In solo zboru. Človek je v skupnosti tisto, kar je žival v čredi. Pirueta, avtoriteta, kazanje mišic. In nisem skakal najvišje. Imel sem uspeh s predstavami zunaj gledališča. Obvezna prepovedana smer. Sledenje ukazom. Dal sem odpoved. I eat lightning and crap thunder. Snaga se osjeća. What matters most is how you see yourself. Krono se je očetu odrezal testise. Predstave. Gostovanja po svetu, rezidence, nagrade, biti nekdo, da ti ljudje sledijo. I want more. Kdor ne razume predstave, je zame kreten. Te je kdaj kdo zapustil? Se ti izognil? Odalil? Odjebal? Iti ljudem na kurac. Klovn je ubiti kralj. Would you please stand closer? Because your big John is not as long as you think. Thank you very much. Potem nisem dobil pričakovanih dotacij. In nisem imel sredstev, da bi dokončal produkcije, ki so bile v toku. Vzel sem kredit na banki in odplačeval dolg naslednji 2 leti. Odločil sem se, da v umetniškem smislu ne delam nič. Absolutely nothing. Next 22 miles. Na odmoru sem od 9.9. do videču. Bil sem na tleh. Brez posla in denarja skoraj 2 leti. Sprejel sem vsako delo. Se ponuja za učenje.
ko ni bilo ponudb, sem vozil kombi. Sometimes I feel I have the worst job in the world. Yeah, right. V nekem sončnem jutru sem se na avtocesti prvič zavedel, da že cel mesec vozim kombi. V tem uživam in ničesar drugega ne potrebujem. Vse je imelo smisel in vse je bilo zelo preprosto. Zavedel sem se pokrajine, ki drvi mimo in vse je bilo tako, kot mora biti. So what? Kaj zdaj? Janus je bog začetkov. Ima dva obraze. En gleda nazaj, drug naprej. Tisti dan sem parkiral kombi. Se zahvalil delodajalcu za izkušnjo in se vrnil domov. Križišče je center sveta za tistega, ki stoji na razpotju. Dobil sem otroka. Ponovno sem začel ustvarjati. Thank you.
John. My name is John. Lepo, da ste prišli. Hvala, da ste prišli.